Renata, za mi da lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Ta pogovor snema dan po otvoritvi, torej danes je petek in v to nedeljo ste nedeljska gostja. Zelo razburljivi dnevi so pred vami, za vami, imate zelo buren začetek te nove vaše delovne obveznosti. Mi otvarjamo center Rog postopoma že od začetka oktobra z veliko otvoritvenimi dogodki, ki so zdaj že za nami. Začelo se je s tednom mode, posebej smo otvarjali svetlobno inštalacijo v našem parku, kar je bil zelo dobro obiskan in zelo prijeten dogodek. Dejstvo pa je, da na včerajšnjo otvoritev fotografske razstave in tudi uradno odprtje poslopja za vso javnost so bile napovedane demonstracije. To so demonstracije, ki so pač kulminirale tudi v neko splošno nasprotovanje mestnim politikam. Žal so bili ti izgredi, aktivistični izgredi, sinoči po mojem mnenju preveč nasilni, saj so onemogočali ljudem vstop v hišo. Potrebno je poudariti, da so v hišo obiskovalci prihajali že od poznega popoldneva, tudi zaradi tega, ker je bila odprta knjižnica, da je bilo v hiši veliko otrok, da je bilo v hiši veliko starostnikov. Kasneje, kajti v hišo načeloma nismo omejevali dostopa za otvoritev, so vstopili tudi protestniki, vandalizirali so sanitarije v centru Rog, ob tem pa niso imeli težav, da so se tudi okrepčali na pogostitvi. Jaz bi v tem prvem delu pogovora šla z vami najprej v Frankfurt. Moji kolegi arsovci so mi povedali, da ste vodili 3 okrogle mize in v eni ste bili tudi vi gostja. Miljana Cunta, ki je ob Žižku imela tudi zelo zanimiv otvoritveni govor, mi je napisala, da je bilo to doživetje nepozabno, pa me zanima, kako ste ga vi doživeli. Letošnji frankfurtski sejem je bil zagotovo nekaj posebnega, prav zato, ker je bila častna gostja Slovenija. Zelo sem vesela, da sem bila prisotna tam, da sem srečala avtorje, da sem srečala založnike, da sem srečala tudi tuje partnerje in prijatelje, da je bilo vzdušje zelo pozitivno, da so bili dogodki uspešni. Nekako sem občutila tudi sama ponos ob tem dogodku, in sem zelo vesela, da je uspel. Kako so doživeli Žižkov govor? Žižek vas je pravkar poklical po telefonu in naj zmotil, tako da sem morala prestaviti intervju za par minut. Kako je bilo? Nisem ga spremljala v živo, kajti nisem prisostvovala uradnemu otvoritvenemu dogodku. Zdel se mi je pa zelo na mestu, ne samo zato, ker je vzbudil nemalo dodatne pozornosti za Slovenijo, ki je morda sicer ne bi bilo, ampak zato, ker se mi je zdel vsebinsko absolutno tehten in nekako sem ga videla kot eno razbitje monopolnega javnega mnenja, predvsem na nemški strani. Videlo se je, da je zelo razburkal to gladino, kar se mi zdi vedno za javni diskurs odlično. Zdaj, ko sem poslušala telefonski pogovor z Slavim Žižkom, da je bil tudi tokrat nekam razburjen in vas je spraševal o včerajšnjem dogajanju. Ja, seveda je Slavoj mi povedal, da je bil že oblečen in na prihodu v center Rog, vendar se je zbal, da ne bo mogel vstopiti. Ko pa sem mu zdaj povedala, da bi lahko dobil tudi kaj grafitne barve na oblačila, mu je bilo pa kar žal, ker pravi, da bi s tem lahko dobil krasno, novo, unikatno umetnino na sebi. Sicer pa naj povem, da je bilo v hiši 3000 zelo zadovoljnih obiskovalcev in obiskovalk. Protestiralo je približno 200 aktivistov, tako da mislim, da se je zdaj že znova in znova izkazalo, da ta hiša z takimi programi je v Ljubljani ne samo dobrodošla, ampak tudi nujno potrebna. Zdaj se vračava še malo v Frankfurt, kjer ste vodili te okrogle mize in kjer ste bili tudi vi časna gostja, pa me zanima, v čem ste debatirali, v čem je bilo govora? Ja, že poleti me je kurator strokovnega programa Miha Kovač povabil k moderaciji 2 okroglih miz na temo v glavnem prevajanja iz slovenščine v tuje jezike, uveljavljanja nacionalne literature, s čimer sem se res intenzivno ukvarjala recimo v preteklih 10 letih. Eno okroglo mizo sem potem dodala še sama na temo globalnih knjižnih dogodkov, kjer je bila gostja ministrica za kulturo, pa tudi kolegi iz
Evropske komisije in iz UNESCO, svetovne prestolnice knjige. So me pa tuji kolegi tudi povabili na sodelovanje na odru Združenja knjižnih sejmov, kjer smo prav tako govorili o tem, kakšen je pomen mednarodnih knjižnih sejmov dan danes, predvsem v času po pandemiji, koliko se ljudje še hočejo na takšnih manifestacijah zbirati in srečevati, tako profesionalna javnost kot tudi bralstvo. Renata, Frankfurt pa ni edini knjižni sejem, kamor ste bili letos povabljeni. Zadnji teden novembra potujete tudi na največji knjižni sejem Latinske Amerike. Gre se v Guadalajaro v Mehiko. Knjižni sejem je znan s kratico FIL, ne? Tako, Feria Internacional del Libro. Tam bo častna gosta EU in vi koordinirate strokovni program za profesionalce. To povabilo je prišlo precej nenadoma in presenetljivo, letos zgodaj poleti. Jaz sejem v Guadalajari poznam, sem tam bila v preteklosti že dvakrat in moram reči, da je to meni najljubši izmed vseh sejmov, kar sem jih kdaj obiskala, poleg Leipziškega, ki ima tudi tako močan naboj knjižnega festivala. Iz dveh razlogov mi je zelo ljub sejem v Guadalajari. In sicer tam splošno občinstvo v velikem navalu vsak dan prihaja na ta sejem, stojijo zjutraj v dolgih, dolgih vrstah za vstop in zvečer obloženi z vrečkami knjig odhajajo domov, kar pomeni, da sejem pač dosega res najširše množice. Po drugi strani pa ta sejem že veliko let organizira tudi Festival evropske literature, na katerega sem v preteklosti peljala tudi kar nekaj slovenskih avtoric in avtorjev. In to v Latinski Ameriki pomeni, da občinstvo sprejme vse avtorje in avtorice iz Evrope enakovredno. Avtorica iz Slovenije je enako velika zvezda kot največja zvezda iz recimo Francije ali pa Norveške. Ista pozornost občinstva je, to so več sto glave množice na teh dogodkih in to sem tudi že takrat opazila, da je bil za slovenske avtorice in avtorje izjemen trenutek navdušenja in tudi nekaj, na čemer seveda vsak avtor lahko gradi samozavest. Tukaj moram res dodati, da je v bistvu ideja oziroma misel, da bi bila Slovenija častna gostja Frankfurtskega knjižnega sejma povezana prav z vami. Ta zgodba se začne leta 2016, ko se zaposlite na Javni agenciji Republike Slovenije za knjigo. Jak, bila ste podpisnica te pogodbe, ne, s sejmom, tudi podpisnica za Bolonski knjižni sejem, kjer bo Slovenija častna gostja prihodnjo pomlad, aprila 2024. In zdaj še Mehika in vidim, da ste nenehno vključeni v razne projekte, pa vsem tem v nadaljevanju pogovora. Renata Zamida, zdaj sledi glasba po vašem izboru. Za prvi komad ste izbrali Depeche Mode, Walking in My Shoes. Zakaj prav ta komad? Gre za glasbeno skupino, ki me spremlja še od najstniških let in ravno letos poleti sem bila na fantastičnem koncertu Depeche Mode v Celovcu. Res že zelo dolgo nisem bila na tako dobrem koncertu in so me nekako spet ponovno prevzeli, zato so mi tudi najprej prišli na misel. Forbidden fruits for me to eat, but I think your pulse would start to rush. Ta pesem Walking in My Shoes, Renata Zamida, ima nek simbolni pomen. Zagotovo ga ima, sicer mi je spontano najprej padla na pamet prav ta pesem. Ja, marsikdo mi reče, da v mojih čevljih zagotovo ni enostavno hoditi. Vi ste Mariborčanka, ne? Sam, seveda. V rojenju Mariboru, diplomirali pa ste iz novinarstva na Fakulteti za družbene vede, na Filozofski fakulteti iz filozofije in splošnega jezikoslovja. Zakaj takšen študijski preplet? Ja, nekaj je bilo po spletu okoliščin, nekaj pa tudi iz zanimanja, ki je obstajalo že prej, predvsem v srednji šoli sem imela zelo navdihujočo profesorico za filozofijo,
kar pomeni, da sem se s filozofskimi teksti začela srečevati že v najstniških letih in me je ta smer zelo zanimala. Nikoli mi ni bilo žal, da sem upisala študij filozofije. Imela sem predvsem tudi v času študija neverjetno bralno kondicijo za filozofske tekste, ki je morda z leti zdaj le malce upadla, tudi to je nekaj, kar se opazi. Hkrati pa je nekako splošno jezikoslovje zelo dobro sovpadlo tudi z študijem filozofije, kajti v okviru splošnega jezikoslovja sem recimo prvi dve leti imela staro grščino, kar mi je zelo pomagalo tudi pri študiju filozofije. In veliko sem se pa ukvarjala tudi z uporabnim jezikoslovjem, ki ima tudi veliko povezav z filozofijo. Jezik nasploh je zelo povezan z filozofijo, tako da je bil preplet teh dveh študijev. Ne glede na to, kako zahtevna sta bila, odlična večletna miselna vaja in akrobacija tudi zame. Medtem ko študij novinarstva se je priključil precej spontano. Iz Maribora sem imela svojo cimro tudi tukaj v Ljubljani, s katero sva bili sošolki že na gimnaziji in dobri prijateljici. Ona je začela študirati novinarstvo. Jaz sem precej spremljala vsebine, s katerimi se je srečevala v tem prvem študijskem letu. Zdele so se mi zanimive, veliko sva jih na koncu opravljali skupaj in to me je navdahnilo, da bi pa novinarstvo kot usporedni študij pisala tudi sama. Potem sem prav kmalu začela tudi z delom na radiju in radio je še zmeraj meni zelo ljub medij. Vedno sem zelo uživala pri delu na radiju. Radio zahteva nek hiter odziv, nekako si tudi na varnem v studiu je ena taka posebna vez z občinstvom, posebna atmosfera. Bila sem tudi redaktorica študentske oddaje v živo v soboto dopoldne. Ta radijska forma mi je še danes zelo blizu. Niste pa razmišljali o študiju angleščine in nemščine, ker sem nekje to brala, da ste že odraščali z dvema tujima jezikoma, ne, angleščino in nemščino. Živeli ste v takem okolju čisto slučajno, ne? Ja, res je. Oba jezika sem se začela učiti že kot otrok pravzaprav, tudi po enem takem sklopu različnih naključij. Oba moja stara starša sta nemščino obvladala. Konec 80-ih smo tudi v Mariboru večinoma gledali programe avstrijske televizije, tako ORF-a, tudi risanke sem večinoma gledala v nemščini kot otrok. Nekako sta oba ta jezika prišla v moje uho, zato se mi poglobljen študij enega ali drugega od njiju nikoli ni zdel zadosten izziv, bom rekla, ali pa me ravno zaradi tega, ker sem bila z njima tako intuitivno povezana, ni zanimala analitična plat tovrstnega študija ali nemščine ali angleščine. Že od mladosti je pri vas vse povezano s knjigami. Leta 2006 pa se zaposlite pri študentski založbi, danes založba Beletrina, najprej kot vodja marketinga, ne, sem si prav zapomnila, potem pa delujete na mednarodnem trženju, na področju posredovanja prevodnih pravic slovenskih avtorjev in avtoric na tuje trge. Vi ste vzpostavili platformo Biblos, ne? In to vaše desetletno obdobje, ne, je bilo zelo plodno in zelo posebno, ne? Ja, delo na tej založbi mi je omogočalo, da sem se lahko ukvarjala z večjimi založniškimi področji. Zelo zanimiva od vsega začetka mi je bila tudi elektronska knjiga. Okolje te založbe z določenimi sodelavci je bilo zelo odprto, recimo tudi za razvoj tega področja. Krati pa je to zagotovo bila tudi v preteklosti ena izmed založb, ki se je od vsega začetka intenzivno trudila za tudi prezentacijo avtoric in avtorjev na tujih trgih, kar je bil tudi zame poseben izziv, zahteva posebne obrtniške spretnosti, bom rekla prav tako, ki se jih priučiš s časoma, zahteva veliko mreženja, veliko sodelovanja z kolegi v tujini, zahteva veliko potovanja. Vse to so bila krasna izhodišča za moje delo, ki sem ga zelo, zelo rada opravljala. Tudi kasneje na Javni agenciji za knjigo je bilo prav to uveljavljanje slovenske literature v tujini zame področje, ki sem se mu morda najbolj intenzivno vse skozi posvečala. Zaradi tega sem konec koncev na agencijo tudi prišla.
To je bilo leta 2016, kot že rečeno, ne, se zaposlite na javni agenciji Republike Slovenije za knjigo JAK in takrat, to so tudi že menili, začela rasti misel, da bi bila Slovenija častna gostja frankfurtskega knjižnega sejma in ko se začeli razvijati ta projekt, ste bili nenadoma razrešeni. To je bilo zelo neprijetno obdobje za vas, lahko ga preskočiva, ne? Lahko pa še kaj dodava. Ja, ta misel, da bi bila Slovenija častna gostja na knjižnem sejmu v Frankfurtu, se je začela razvijati že mal prej. Jaz sem bila konkretno povabljena k temu, da to misel realiziram, kar sem zagotovo tudi uspešno storila, kajti do podpisa pogodbe leta 2018 brez nekega intenzivnega pripravljalnega dela na to zagotovo se ne bi zgodila. Je pa bilo tudi v slovenskem založniškem okolju, pa tudi med avtorjem, že odprej zelo močno prisotno hotenje nastopa tudi na knjižnem sejmu v Bologni. Kajti pri nas imamo zelo, zelo dobro razvit trg otroških knjig. Imamo fantastične avtorje in ilustratorje in ilustratorke in nekako vedno imanentna želja založniškega in knjižnega okolja nasploh pri nas je bil prav ta nastop v Bologni. Zato se nam je zdelo uredno to povezati, kajti do Frankfurta niso vsaj v začetku vsi gojili simpati. Marsikomu se je zdel to projekt, ki je odvečen, ki je zelo drag in v želji, da ga ne bi bilo potrebno voditi samo od zgoraj navzdol, da bi res bila vpeta tudi celotna knjižna veriga vanj, smo nekako pristopili tudi k temu, da ga povežemo z častnim nastopom v Bologni, ker je v Bologni direktorica sejma dolgoletna znanka z tega knjižnega področja, smo se tam lahko veliko prej začeli intenzivno pogovarjati in v veliko krajšem času tudi prišli do podpisa te pogodbe. Pa ne bi preskočili to razrešitev direktorice, ne? Z JAK-a ta stvar je bila boleča tudi za vse tiste, ki smo vas zagovarjali. V tistem trenutku se mi je ta razrešitev zdela tudi zelo krivična. To delo sem opravljala z veliko predanosti, res sem ga imela rada in verjamem, da sem ga opravljala tudi na način, da so bili rezultati vidni in oprijemljivi in žal mi je, da lahko prevelika učinkovitost nekoga ali pa preveč vidni rezultati sprožajo reakcije, ki potem pripeljajo do takih dejanj. Renata Zamida, nedeljska gostja na Valu 202. Spet bova dodali glasbo. Vidim tukaj Mark Lenigan, Wedding Dress. Je pravi komad? Je pravi. To je pa en tak poseben bil, žal, ameriški kantavtor. Prav ta pesem je ena izmed najljubših, kar jih imam z njegovega repertoarja. Would you put on a long white gown? Nedeljska gostja v tretje je še vedno Renata Zamida, kulturna menedžerka, novinarka, filozofinja, jezikoslovka, prevajalka, konferenčna tolmačka, nekdanja direktorica Javne agencije za knjigo Republike Slovenije in danes seveda v vlogi prve vodje novega javnega zavoda Center Rok. Pa vendar, vaše dejavnosti so mnogo širše. Imate dolgoletne izkušnje s pripravo finančnim in vsebinskim vodenjem projektov, sofinanciranih iz različnih evropskih podpornih shem, sodelovali ste v sklepni fazi kandidature Ljubljane za Evropsko prestolnico kulture, se pa tudi članica ekspertne skupine za UNESCO naziv svetovne prestolnice knjige. Ne? To je tudi neko tako častno mesto. Ja, glede na to, da je UNESCO naredil mrežo svetovnih prestolnic knjige prav pred kratkim pod okriljem Creative Cities, je to bilo tudi eno povabilo k soustvarjanju dejavnosti prihodnje mreže. Ideja je, da bi se podeljevala tudi nagrada preteklim svetovnim prestolnicam knjige, ki so dosegle neke trajnostne učinke. Lahko je to tudi nagrada za neke organizacije, ki v teh mestih delujejo. Skratka, želijo si tudi doseči neko večjo vidnost in povezanost teh svetovnih prestolnic knjige, tako da mi je veliko veselje pri tem tudi sodelovati.
Mogoče na tem mestu lahko spomnimo, da je bila tudi Ljubljana svetovna prestolnica knjige, zdaj že skoraj davnega leta 2010. Mislim, da se je takrat tudi odlično odrezala. Ogromno enih dogodkov se je dogajalo. Upam, da bo en tak fin kulturni pečat pustila tudi bodoča evropska prestolnica kulture, torej Nova Gorica v povezavi z Gorico. Vodite delavnice, pripravljate strokovne in publicistične članke doma, tudi v tujini in seveda prevajate, ne? Nič kaj veliko ne prevajam. Prevajam bolj ad hoc in po nekem navdihu. Zelo sem vesela sicer, da sem predlani prevedla krasen otroški roman, ki je povezan s čebelami, s katerimi smo povezani tudi pri nas doma. To je Leto, ko so prišle čebele, izdala ga je založba Sodobnost, prevedla sem ga pa iz nemščine. Krasna priložnost pa se mi je zdela in zato, ker jaz pač nikoli ne morem počivati, da sem lahko dejansko v času porodniškega dopusta prevedla enega izmed meni zelo ljubih pisateljev, Maxa Frischa in njegov kratek romanček Človek iz Holocena, že kar nekaj let nazaj. In to sta tudi pravzaprav moja edina knjižna prevoda. V književnem prevajanju se nikoli nisem posebej urila. Zelo, zelo cenim ta poklic, tako da sama sebi nikakor ne bi želela reči književna prevajalka, ker mislim, da imam premalo kilometrine na tem področju za seboj. Zelo, zelo cenim pa kolegice in kolege, ki to počnejo perfektno. Več sem se ukvarjala s tolmačenjem. Ta moj tolmaški talent je pravzaprav odkrila kolegica Amalija Maček in me nekako mal potisnila v to, ker je videla, da mi po naravi tolmačenje leži, tako da sem veliko predvsem simultano tolmačila tudi za evropske inštitucije, kajti nekaj časa sem kot akreditirana tolmačka pri evropskih inštitucijah veliko odhajala v Bruselj opravljati to delo, bodi si v parlament, bodi si na Evropsko komisijo. No in prav iz vseh koncev sem slišala, da ste neodlična, fenomenalna konferenčna tolmačka. Ja, to vam leži, ne? Mi leži in še zmeraj se rada potrudim, če lahko s tem, ki občasno pomagam, sicer pa tega nikakor ne počnem več profesionalno, tudi za konferenčno tolmačenje je potrebna ena specifična kondicija. Ne vem, če bi v tem trenutku si upala se usesti v tolmaško kabino in kaj takega prevzeti. Še vedno pa to rada počnem in ko pridejo take ad hoc priložnosti, jih tudi prevzamem. Ob vsem tem res zelo aktivnem početju, kakšen je vaš literarni osebni svet zdaj? Kdaj sploh utegnete in kaj tisto, kar potem res zamete v roke in rečete, zdaj bom pa brala? Berem pravzaprav vse skozi, ponavadi imam odprtih več knjig hkrati. Nekaj je za zvečer, nekaj je za naletalo, nekaj je za kakšne deževne popoldneve. Veliko priložnosti za branje je tudi med kakšnimi otroškimi aktivnosti, ko se morajo starši zamotiti drugače. Berem na papirju, ko sem v tujini, veliko krat berem tudi kar z telefona in si s tem mal kvarim oči, kot vidim. Berem veliko tudi publicističnih revij in drugih izdaj. Knjige so pri meni vse skozi nekako odprte knjižne kazalke po celi hiši. Zelo sem vesela, da sem strast do branja prenesla tudi na svojega zdaj 10-letnega sina. Upam, da ga bo to tudi držalo. Sicer je pa naša hiša polna knjig, tudi moj partner je strasten bralec in predvsem tudi krasen publicist in pisec. Mi je kar žal, da ne piše več. Po drugi strani imamo pa zato tudi polno hišo medu, kar je pa tudi zelo fino. No, ker hotela sem vprašati, kakšne branje navadi ima vaš 10-letni sin oziroma ali njegovi vrstniki sploh še berajo knjige, ne? Kaj vi opažate? Opažam, da so otroci zelo različni, da eni radi in veliko berejo, eni pa sploh ne. Opažam in tudi pripoveduje recimo učiteljica v šoli, da nekateri otroci tudi v 5. razredu še ne berejo tekoče, kar je zagotovo pokazatelj tega, da se morda tudi v šoli in pri pouku bere manj, kot se je recimo v času, ko smo mi obiskovali osnovno šolo, ko smo precej brali na glas tudi med poukom. Opažam tudi, da nekateri pogosto zahajajo v knjižnico, nekateri pa nikoli. Pri vseh teh drugih prostočasnih elementih, ki so dan danes pri otrocih v spredju, telefonih, tablicah, od katerih jih je težko včasih odvrniti tudi zato, ker odrasli sami ne znamo več odložiti telefonov, težko že tudi pri samem kosilu, recimo, skos nosimo te naprave v rokah, v žepih, skos pogledujemo na nje, to je seveda tudi za otroke en zgled,
ki ga ne spregledajo, a ne? Otroci vse to opazijo. Tako da mislim, da je treba v bralno kulturo pri otrocih vlagati, tudi osebno vlagati. Zelo se mi zdi pomembno, da so otroci doma obkroženi s knjigami in da tudi starše vidijo brat in da vidijo brat stare starše in sestre in brate in da vidijo, da so knjige še vedno pomemben vir tako informacij, da ne pridobivajo informacij samo spleta, kot tudi najpomembnejši navdih, domišljijski navdih zanje. Še zadnje vprašanje, s knjigo ali brez, kaj vam pomenijo nedelje? Nedelje imam zdaj v odraslem življenju zelo rada, ko sem bila pa mlajša, pa nedelj nisem marala, ker so mi predstavljale, ne vem, nekak stisko, nekak dan z najmanj aktivnostmi, hkrati dan, ko se je bilo potrebno pripraviti na naslednji šolski dan ali pa na odhod v Ljubljano v času študija, kajti sploh v prvih letih sem še zelo rada se vračala v Maribor. Medtem ko zdaj nedelje najraje izkoristim za druženje z družino, za izlete v hribe in rada tudi za brezdelje, če si ga le lahko privoščim. Vaš zadnji glasbeni izbor? Je pa en tak svež slovenski glas, Kiki. Pesem sicer govori o tem, da nekdo ne more zaspati. Jaz pa moram zase reči, da zelo rada spim. Sem pa predvsem v zadnjih tednih spala morda slabše kot kdajkoli prej zaradi vseh dogodkov, ki so potekali tudi pri nas v centru Rok, zaradi skrbi povezanih z dokončanjem hiše, ampak ta mlada slovenska pevka se mi zdi taka osvežitev, zelo je zanimiva, zato sem jo tudi izbrala. Renata Zamida, hvala za ta zelo zanimiv pogovor in veliko dobrega. Hvala. Več kot radio.